Ste se kdaj vprašali, kako so nastale tehnološke ideje za mobilne telefone, računalnike, brezpilotna letala? Za umetno inteligenco, ki napiše kvikije za osvežilno fronto? Znanstvena fantastika je bila navdih za veliko tehnoloških izumov, konceptov, appov in interfejsov. Pisatelji in scenaristi so že pred desetletji v svojih znanstveno-fantastičnih knjigah, nadaljevankah in filmih začeli izumljati različne pripomočke, ki so junakom njihovih zgodb lajšali opravljanje misij po galaksiji ali po lastni kuhinji. Zgodbe o viziji možne prihodnosti pa so postale inspiracija za znanstvenike in predvsem tehnološka podjetja. In katera tehnologija iz znanstveno-fantastičnih zgodb se je dejansko preselila v resnični svet? Za vas imam nekaj primerov, ampak na drugi kameri. Zvezdne steze so v svoji originalni seriji iz leta 1966 uvedle komunikacijske naprave, ki so izgledale sumljivo podobne kasnejšim preklopnim telefonom. Člani posadke Enterprise so shranjevali podatke na trikoder, mali prenosni računalnik, ki bi skupaj s komunikatorji tvoril današnje pametne telefone in tablice. Če ne razumete, kaj so komunikatorji, trikoderji in Enterprise, se ne sekirate. Samo poglejte 626 ur zvezdno-steznih nadaljevank in filmov in vam bo vse jasno. Vojna zvezd ali zvezdne vojne, odvisno kako prevajate Star Wars, so v robotka R2-D2 vstavili hologram, ki se zaenkrat še ni pojavil v vsakdanji rabi, so pa na ta način organizatorji koncertov na odre že spravili pokojnega pevca Buddy Hollyja in pevko Whitney Houston. Zaradi velikega popraševanja na dekliščinah, fantoščinah in rojstnih dnevih so s hologramom hoteli na odru duplicirati tudi Damjena Murka, ampak še ni tehnologije, ki bi pela kot štajerski slavček. V animirani nadaljevanki The Jetsons iz leta 1962 je družina v stanovanju uporabljala 3D tiskalnik, ki je ustvarjal hrano. Nedolgo nazaj so v NASA začeli s tehnologijo 3D printanja hrane za astronaute, ki si jo lahko naprintajo sami, medtem ko se potepajo po vesolju. Navadni smrtniki pa si lahko kupimo čokoladni 3D printer, če imamo slučajno ekstra jurija pod kakšnim jogijem. Jetsonovi so z robotko Rosie napovedali tudi domače čistilne robote. Čistili so si zobe z električno zobno ščetko in se vozili v brezpilotnih letalih. Koncept prvega drona pa je ustvaril Frank Herbert v romanu Dune, po katerem je bil posnet un film Chalamet. Kaj je že bil naslov? Jetsonovi so za vožnjo po mestu uporabljali tudi leteče avtomobile. In to je edina tehnologija, ki upam, da ne bo nikoli obstajala. Predstavljajte si, da bomo vse te objestne šoferje iz avtocest samo premaknili malo višji, to se ne bo dobro končalo. Katero tehnologijo iz knjig, filmov in serij pa bi vi radi videli v resničnem svetu? Napišite v komentarje.